kako pa je na slovenskih cestah, pa zdaj sprašujem našega obalnega dopisnika Marka Žerjala. Gospod Žerjal, letos lahko pričakujemo kaj bolj tekoč promet proti morju kot prejšnja leta? Ne. Glejte, če je plaža zdravilo za stres, potem so naše ceste čakalnica. In glede na to, koliko se vožnja po njih vleče, primerjava z javnim zdravstvom je tukaj skoraj neizbežna. Mislim, pozabite tistih 10 kun na dan, to je prava turistična taksa. Davek na živce, ki ga plača vsak, ki bi se za vikend rad izognil mestnega vrveža. Sorry, prijatelj, ne bo šlo. Mestni vrvež je imel enako idejo kot ti in je zdaj tukaj na cesti s tabo. Edina stvar, ki si ta teden izognil, je stanovanje s klimo. Okay. Sprav, v bistvu imate vsi, ki živite na obali, kar srečo, da se vam ni treba voziti na morje. Imam prav? Ne, da se nam ni treba, ampak nimamo izbire, ker so ceste tako zabasane. In toliko Italijanov je od zunaj, da če ceniš svoje življenje, boš ostal doma. Ker te ljudje, enkrat ko grejo čez mejo, ne znajo več voziti. Vedno, ko se nekdo vozi kontra po krožnem, vedno so Italijani. Vedno, ko nekdo zaparkira celo vrsto na parkingu, vedno Italijani. Vedno, ko se nekdo ustavi pred izhodom na avtocesto in gleda na telefonu, če napravim, vedno Italijani. Jaz ne vem, kaj je to. Kot da rečejo, če table niso v našem jeziku, pol za nas ne veljajo. Hvala, gospod Žerjal. Hvala. Se slišmo spet naslednji teden, ko vas bom prosil za recept za kalamare. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!